Takole, dragi gledalci, tele mladenke lahko gledate v hrbet, vi Matjaž pa jih boste gledali še celo mi že, ker stopite bliže, pa si nadente prosim tole prevezo. Ampak ne boste čist brez pomoči, jaz bom vaše oči in vam bom usmeril roko od nedrčka do nedrčka, da se mi slučajno kam ne zgubite, a ne? Pa da roke ne krenejo kam, kamor ne bi smele. Tako, oči imate zavezane in ta izziv boste opravili res, kakor pravijo, naslepo. Matjaša, ste pripravljeni? Sem. Vaša draga je stavila, da boste kar 10 modrčkov odpeli v minuti in pol. Jaz vam želim veliko sreče, stopite še mečkan naprej. Takole bova se pripravila. Matjaž, vaša igra se začne zdaj. Aha, takole. Ne, samo za eno roko lahko. In gremo naprej. Tako, ja, dobro vam gre, Matjaž. Op, op, Matjaž. Tretji. In tretjega. Opa, četrtega, Matjaž. In odlično vam tole gre. Malce več se da pri četrtem. Gre v spodbujanje, imate. Dobro, četrti. Dobro, in peti. Dale, malce bolj zakompliciran, pa da vidimo, kako bom bo šel. Peti. Ali bo uspelo tudi v peto. Tako, šesti, Matjaž. Dobro, zdaj odlično vam gre, Matjaž. Peti, šesti, sedmi modrček, šesti, odlično vam bo šlo, sedmi, osmi, osmega imate, osmi je že v rokah, deveti, Matjaž, ali vam bo uspelo še, imate še skoraj da minuto, desetega, Matjaž, ne vam je,